Moje ime je Sara in to je podcast She Talks, kjer govorimo o vprašanjih, ki zanimajo sodobno žensko. Danes je z mano Nina Dušič Hran, s katero bomo govorili o njeni bogati podjetniški poti. Nina, živjo? Živjo. Veseli, da si z mano, pa bi ti kar postalo prvo vprašanje. Zakaj ne maraš, da te na začetku predstavijo? Ja, verjetno je to makej delati s tem, da učim podjetnike, poslovneže, direktorje nastopanja. In verjetno smo že vsi kdaj videli situacijo, kjer nekdo pride na oder in začne razlagati, koliko ima on certifikatov, kaj on vse dosegel, pa se pa nekje na sred predavanja vprašaš, čakaj, a on ima te certifikate, ne? Zaradi tega, ker te nekako ni navdušil in ti ni pomagal, da ti je povedal, kaj on vse je. V bistvu sem ugotovila kot psihologinja, da je tukaj ta, ne, aspekt, da nekako človek hoče upravičati, ne, kao, zakaj jaz imam pravico zdaj, da sem tle, ne, ali zakaj bi me mogel nekdo poslušati, tako da zaradi tega ne maram, ker pol bi to šlo v navskriž s tem vsem, kar jaz učim. Tako da ali pustim predstavljanje na koncu, predvsem pa hočem, da poslušalc čisto takoj na začetku že zve, kaj uporabim ga za sebe, tako kot je mogoče prav ta trenutek že zvedel, da včasih se ne rabiš predstavljati, da lahko kredibilnost pokažeš kar že svojo vsebino. Odlično, se pravi bova tvojo predstavitev naredila na koncu, oziroma jo boš ti, a ne? Ja, ali pa tako malo vmes. Super, super, ni problema. Torej, ja, to je tudi ena od teh osnovnih komunikacijskih veščin, pa bi te mogoče kar drugo vprašanje vprašala, katere napake delamo v bistvu pri komuniciranju drug z drugim, oziroma, ne vem, pri samem javnem nastopanju? Ja, se pravi, prvo sem že povedala, ne, se pravi, da probamo upravičiti to, da smo na odru s temi svojimi referencami. Druga stvar, ja, zdaj, odvisno, če razdeliva recimo na komunikacijske veščine, bi jaz rekla, tako ko učim ljudi, da ful premalo postavljamo vprašanj. A ne, ful se premalo zanimamo za sogovornika, zato so mogoče te podcasti taki krasnik, a ne, je ta kultura se zdaj dela, ne, da postavljaš vprašanja, da drugemu pokažeš, da ti je pomemben. Mi včasih, a ne, zelo veliko govorimo, a ne, tudi prekinjamo sogovornika, zato da povemo to, kar mi že itak vemo in je včasih ful tako zoprn, a ne. Ki imaš kakšnega sogovornika, ki te vpraša, kje jaz bil pa ti na dopustu, a ne? In rode, če ne vem, na Kostariki, ja, na Kostariki, jaz sem bil tudi na Kostariki, a veš, in pol spet prezame, da o sebi govori, a ne? Tako da jaz bi rekla, da je to, prvič ne postavljamo dovolj od vprašanj in druga stvar, preveč zapiramo vprašanja. A si dober? A si imela lepo na dopustu? Ali, a ne, ali pa z otrokom? A boš jedla? A greva tja? A ne, premalje tega, recimo, jaz nisem doživela, da bi meni mama rekla, hej Nina, kako si kaj, a ne, kaj se ti kaj dogaja zadnje čase? A ne, kako pa je situacija v službi? A ne, vedno je, a snesla tist na pošto, a boš prišla naslednji teden jest, a boš pila, a veš, tako, ni zares nekega globega stika. Tako da, to je, kar se tiče komunikacije, ko učim, a ne, se pravi, ja, po podjetjih učim izvajam delavnice. Vidiš, itak se razkrije, ko pač delaš stvari, a ne. In učim javnega nastopanja, pa javnem nastopanju bi pa lahko izpostavila mogoče to, da ljudje dajo premalo primerov, premalo teh zgodbic, ne. Tako, kaj jaz nekako naravno v svojem govoru vključujem, recimo, ko sem zdaj mamo izdala, ne, ali pa prej enega predavatla namišljenega, a ne, kaj je dol. V bistvu premalkrat uporabljamo zgodbe. A ne. Zgodbe so pa tisti glavno vozilo za prenašanje informacij. A ne. Če se spomniš, ko sem bila majhna, vedno smo poslušali pravljice, a ne, zato je to zgodba, ker se message lažje prenese. Ne. Na javnih nastopih pa doskrat, še posebej te ljudje, ki so na položajih, a ne, so dost mentalni. To pomeni, da zelo veliko abstraktnih pojmov uporablja in potem ful teorije govorijo, premalo da pa, a ne, res praktičnih napotkov, kje se jim je to izkazalo za dober, kdaj so to že sprobali, pa kaj je bilo, a ne tako. Zdaj, kakšna je pa zdrava mera, recimo, pri teh zgodbicah? Ker recimo se pa velikrat zgodi, da recimo prideš na kako predavanje in je 3 ure uvodnega govora o neki zgodbi, a ne, in rata že dolgočasno. Ful dobro vprašanje, zato na tečaju nastopanja se spoznamo z veliko začimbami, ki lahko popestrijo govor, a ne, in v bistvu zgodbe so samo ene izmed. Zdaj, zgodbe napačno, jaz imam recimo en članek na spletni strani, kdaj govoriti o sebi in kdaj ne govoriti o sebi. Ker v bistvu dejansko pokažem razliko. Se pravi, mi govorimo o sebi in delimo zgodbo samo takrat, kadar hočemo en svoj point poudariti.
Ne govorim pa jaz zdaj, kaj sem imela don za kosilo ali kaj bom jaz zdaj krompir delala na, ne vem, partnerju, če to nima nobene korelacije s tem, kar mi zdaj ne govoriva. Ne? Druga stvar je, ja, da se na tečaj nastopanje naučimo ful začin, kako bi se začin ta svoj gor, kako biti nadpoprečen. In med drugim je to lahko tudi kakšen citat, lahko je kakšno vprašanje publiki, a ne, lahko je retorično, lahko je kakšen material, ki ga prinesem sabo, lahko je kakšna šala, vic, a ne, lahko napišem kaj na tablo, pa s tem popestrim. Torej, različne stvari uporabljamo za to, da je dinamika visoka. Ne? Te lahko še nekaj vprašam. Glede teh vprašanj pri nekem javnem nastopu, recimo na začetku, je dobro postavljati vprašanja, če ja, kakšno vprašanje? Evo, tukaj je pa glih nasprotje od tega, kar sem prej govorila. Če ti postaviš odprto vprašanje, bila sem na eni konferenci, pa je rekel gospodička je vodil, a ne, je rekel, kaj je za vas kreativnost? Kdo je za vas kreativen? In seveda noben v publiki ni nič rekel, kaj bom zdaj jaz dvigala roko, tam med stotimi ljudmi se ustala in začela odgovarjati, seveda da ne. In potem je še rekel, kaj je zdaj jaz, ste vi zaspani? In jaz sem se samo v prvi vrsti križala, sem neka ta pa res, a ne, ne moč verjeti, da je to profesionalna moderator. Se pravi, če ti začenjaš vprašanje na odru, ti ga moraš zapreti, ti moraš reči, dvignite roke. Tisti, ki se danes počutite kreativno. In zdaj pa bojo sodelovali, ker vejo, kako ne odgovorijo. Torej je ful pomembno mogoče, a ne, če imaš res večje število ljudi, da jih povabiš k dvigovanju rok, ali pa ostanite, ali pa včasih jih jaz pohecam, zdaj mi pa pomižikite, ne, vsi tisti, ki ste, ne vem, že kdaj kaj, ne, zasračkali, in so potem zaradi tega, ne, tako je simpatično, tako da to je veliko lažje, pa če imaš mikrofon, lahko tudi kakšno odprto, ne, ki vidiš, da ti je en že dva, ki dvignu roko, pa rečeš, gospod, vidim, da ste vi ful aktiven, no, pa vas še nekaj vprašam, pa mu daš pol mikrofon, se pa spet ve, kdo bo odgovoril, tako da. Zdaj so pa tudi modernejši pristopi, recimo Mentimeter, ne vem, koliko poznaš. To je v bistvu ena taka brezplačna platforma, zgleda ala PowerPoint, ful se easy naredi, tako jaz vedno predlagam maksimalno 3 vprašanja, lahko postaviš vprašanje in oni preprosto prek telefonov ali dajo svoje vprašanje predavatelju ali napišejo, kako se počutijo, kako se jim je zdel, tako da ful lažji dobiš tudi od 200 ljudi v eni sekundi, tako je vse na zaslon. Še eno pod vprašanje. Zdaj, koliko je pa fajn, da je to interaktivno, da ni preveč, se pravi, da ni preveč teh nekih impulzov, ki potem zmedajo te v publiki. Recimo, pri tebi sem opazila, da imaš te table, kjer gore rišeš, pišeš, ampak to so maksimalno, ne vem, 3 ključne besede. Tako, ne? Tako. Ni nekih PowerPointov z veliko animacijami. Mene vedno vprašajo na firmi, ja, vam bomo prištimali projektor, a ne, dajte nam poslati PowerPointov naprej, se nekaj, jo, jaz že 10 let predal, ne uporabljam PowerPointa in so ful začudeni, ne. Pol po drugi strani sem pa med korono dobivala maile, Nina, to je bilo najboljše predavanje, ne. Jaz sem samo whiteboard odpirala, tudi ko smo prek Zooma delali delavnice, ne. In sem vedno navdušila na ta način, da sem šla na old school nazaj. Se pravi, zakaj je to pomembno, da zapisujem zraven, gli zaradi tega, kar si reka, ker je drugač toliko stvari, da oni v bistvu ne vejo, kaj sem jim jaz hotla zasidrati, kaj je tisto moje glavno sporočilo. Tako da od predavatla se tudi pričakuje, da nekak pove, lej, to so 3 glavne stvari in 3 največ, recimo na eno uro, in potem tist napišeš. Ne? To je daleč najbolj učinkovita tehnika, da jih ne zmede. Je pa tako, da včasih, a ne, to ni bilo moderno, včasih je predavatelj govoril, prišel na oder, se je ful počutil pomembnega, kaj on mora vse povedati, a ne? Zdaj pa ljudje že pričakujejo interakcijo. Zdaj v bistvu, če jim ne daš govora, te ne spoštujejo več toliko. V bistvu jaz bi rekla, da jaz lažje naredim dober stik s poslušalci, gli zato, ker jih upoštevam. Gli zato, ker vidijo, da lahko na njihove provokacije tako odreagiram. Vidijo, da sem kredibilna, suverena, a veš, tako da imam ful rada, ker me kdo provocira, ne, ker je tako, kad toliko časa delaš, ti je dolg čas, če nimaš enega v publiki, kaj je posebej zahtevala, ne. Mi je že to zdaj v izziv in mi je fajn, ne, ker je živo, ne, to je pol energija v prostoru, vsi to začutijo. Tako da ja, gli zaradi tega, no, samo pazila, da nekatere moti, če preveč vprašanj postavljam, lahko pa kot predavateljica tudi vedno povzamem, pa rečem, no, to, kar sem vas danes sprašvala, a ne, sem hotla poudariti to in to, tako da kot vidite, ste že sami prišli do teh odgovorov, a veš, pa tudi s tem nekako olajšam razumevanje in rdečo nit, no, tako. Ful dobro.
Zdaj, delala si že z več kot 250 podjetij in 4000 posamezniki, več kot 4000 posamezniki. Zdaj, poleg vsega tega, kar si že zdaj povedala, kaj si opazila, recimo, kaj so tiste neke ključne značilnosti oziroma s čim se vsi spopadamo? Ja, mogoče je res v mojem poklicu ta specifika, ne? Kdo pa še drug, ki ga poznaš, da bi na toliko različnih organizacijah bil. V bistvu, ne, jaz sama, ki se rada ukvarjam dosti tudi z duhovnimi stvarmi, ne, mi je bilo v bistvu najbolj fascinantno opazovati, kako določena energija pritegne določen tip podjetja. A ne? Kako recimo se mi je na eni firmi zgodil, da so bili vsi dosti zadržani, bil je pa en posameznik, ki je neprestano nekaj spraševal. Jaz sem se takoj ujela, ful je bil energičen, ful je bil radoveden, a ne, ti res si hočeš imeti tazga udeleženca, ne. In pridem jaz, seveda firme ponavljajo delavnice, pa različne tematike imam, ne, poleg javnega nastopanja imam še pač prodajo, pa komuniciranje, pa kakšen team building naredim, pa zdaj, zadnja leta tudi za zdravje. In sem tako prihajala večkrat, ja, no, in pride on, mislim, da je bilo ene 3 mesece po tistem, kar sva mi ta skup delala, je rekel, Nina, viš kaj, sem rekel, kaj, je rekel, jaz pa zapuščam podjetje, ne, in najprej sem na šoku, sem rekel, kako, ne, ti pa toliko sposoben, ne, sem si mislila, ne, pa toliko aktiven, pa tako, je rekel, ja, ne, nisem se dobro počutil v tem kolektivu, ne, se pravi, sem videla, kako tudi ko prepoznam, da nekdo ne paše v ta kolektiv, in to se mi je valjda še parkrat zgodil, v bistvu vidim, da energetsko ne bo tam ostal. Se pravi, ne, če hočeš zvedeti, kdo si, daj poglej, v kakšnem kolektivu delaš, ne. A je to tvoja realnost, a ti hočeš biti ta realnost, kakršen se ti zdijo sodelavci, ne. In po drugi strani sem spoznala tudi ljudi, ki smo delali recimo na, ne vem, delavnica, kako reči ne, kako, a ne, skrbeti za sebe bolj, a ne, ta ljubezen do sebe, da se je pa gospa ful spremenila, je pa šefica na koncu dala odpoved, kaj ni prenesla, ne. Tako da različni scenariji so mogoči, ne, ali pa so jo v drug oddelek recimo prestavila, ne, ampak dejstvo je, da opazujem, kako delo na sebi spreminja tvojo realnost in kako različne realnosti po Sloveniji obstajajo že med korono, a veš. Pa sem šla v firme, kjer boh ne dej, takoj so mi pogledali test, a veš, takoj so, ne vem, kaj pa na firmah, ker noben ni imel maske, a veš, smo bili pa čist normalno, a veš. Se pravi, a ne, koliko je teh realnosti, no, to mi je mogoče najbolj fascinantna stvar od tega mojega posla. Kaj bi pa rekla, kako smo zavestni Slovenci oziroma slovenska podjetja v povprečju? Ja, jaz mislim, da skozi bolj se mi tudi zdijo nekako zahtevni ljudje v smislu, ne, da te res preberejo. Ne. Jaz se pravi, moram res vse živeti, kar govorim in delam. Ne. In to mi je tudi lepo zdaj, ko imam res sodelavce, da mi potrjujejo to, ne, da rečejo, ja, si to pa res učiš, pa zdaj res vidimo, da delaš, ne vem, in ta hvaležnost in vsak mail se nam zahvalaš, ne, hvala, ker si to napisala, cenam, da si to izpolnila, tako mi ful lepo. Tako da mislim, da smo skozi bolj ozaveščeni in res določene firme me kar presenetijo, kako že delajo ljudje na vse po firmah. Tako, ne, da moram jaz res skor krepko orang hodati, recimo čez svoje cone obdobja, da sem sploh lahko jo še zmeri postavljena tam, da jih učima, ne. Ker res že toliko ljudje delajo na sebi. Wow, to je v bistvu zelo lepa novica. Ja, fule pozitivno se mi zdi. Vse so še zmeri kakšne izjeme, boh ne daj pač, ja, ne. Vsaka izjema potrjuje pravilo, ampak ne, drugač pa moram reči. Ful dobro. Yeah. Zdaj, omenila si tudi ekipo. Aha, mogoče edino zdaj, kar razmišljam kot psiholog, ne, da ni to tudi povezava s tem, da valjda te, ki delajo na sebi, tudi vlagajo izobraževanja, ne. Mogoče jaz dobim tudi take firme vse, a ne. A veš, kaj mislim? Ja, ki so bolj naklonjene na temu. Ja, ker že tako, veš, že s tem, da jim nudijo izobraževanje, da jim omogočijo, že kažejo na to, a ne. Uh-huh. Ja, želimo se razvijati, pa mora imeti tak mindset, tako da mogoče tudi nimam čisto realen vzorca, ne, ker valjda nisem na vseh firmah. Ja. Itak. Ampak glede na to, da je to 250 firm, oziroma že več kot to, ne, se mi zdi to že kar lepa številka. To je pa vse, res, ja. Ja. Ful dobro. Kaj pa recimo posamezniki, kaj delaš s posamezniki? Ja. Kakšni so pa pač posamezniki, ki pridejo ponovati? V bistvu bi to isto rekla, da ljudje, ki že itak so dobri, pol pridejo k meni. A veš, on, ki bi najbolj rabo ponovati, ne pride k meni, ne? On, ki res nezdravo živi, ne pride, ne? On, ki pa, a veš, že ful dela na sebo, pa vprašal, da ni na kaj glede hrane, spanja, a veš, ker v bistvu, tako vidijo, ne, najbolj napredujejo ljudje, ki so že samo iniciativni, že tako, a veš, si želijo to vedeti. In te so tudi najbolj uspešni. Če pa tebi tako
sem za vse, a veš, jaz ti ne morem tam. Ne vem, ja, a veš, lahko ti pomagam, če si ti redi, se poznaš ono, ne? Ko si pripravljen, pride učitelj. Ja, ja. Ker če ti jaz pridem, pa se ti nisi sam prijavil na delavnico, jaz tam lahko kukslam, kar hočem, ti si se itak odločil, da si se zaprl, ne? Zato jaz tudi na firmah priporočam kadrovskim, ne? Dejte okrožnico, pa ne se sami ljudje prijavijo. Ker najhujim je tista, veš, kaj prijem na firmo, pa rečejo, ta oddelk mora iti, a veš, kaj, oni ne komunicirajo dobro, oni morajo iti, ne? Mm-hmm. Ti si je pol težko, zame valjda teže delo, se je tudi to uspelam, ne? Mm-hmm. Ja, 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 ja. Pa tudi mislim, da jih premaknem, a ne? Zato, ker imam res to koseben stik z njimi, ampak vse je lažje valjda tudi meni delati z ljudmi, ki si želijo tega. Mm-hmm. Zdaj omenila si, da jih učiš pač komunikacije, zdaj to je samo javno nastopanje ali tudi komunikacija? Ne. Tako. Tudi kako podajati feedback, kako reči ne, kako v bistvu regulirati svoja čustvena stanja, tukaj sem že malo posegla na psihologijo pa v zdravje, ne. Ampak tudi kako se pogovarjati v ekipi, kako biti dober vodja v smislu, a veš, poslušanja, a ne postavljanje vprašanj, kako voditi ocenevalni razgovor, a ne, tudi ne vem, na končni fazi, a veš, kako odpuščati, vse te stvari, kako se pogajati, tako, res je. Nabor tem se je zdaj v 10 letih naglo povečal, ker se si predstavljaš, ne. Ker sem 5 let učila javno nastopanje, sem ga imela že do tukaj, a ne, in sem dejansko hotla iti v druge teme, ker sem se tudi jo želela ful razvijati. Tako da vsak let je še kakšna nova tema. No, ful love. Pa upsell za stranke, ki so bile zadovoljne, so ful vesele, da lahko še kaj drugega ponudim. Ja, da kaj ponudiš. Mm. Zdaj, omenila si, da imaš tudi svojo ekipo. Ja. Zakaj si se odločila za ekipo oziroma kako je prišlo sploh do tega? Nekaj časa si delala v bistvu čisto samostojno, vse ja, sama. Ja, veš, koliko je fajn, ko imaš vse pod kontrolo. A veš, vsaka delavnica si ti vedel, preveril, da je kvalitetna, veš, da je točno to, kar je naročnik želel. Pa je pa v bistvu začel presegati. Ne? Popraševanje, tukaj je šel dober glas okrog, velike firme so me večjim firmam naprej priporočale, pa ti ne moreš imeti pa par tisoč ljudi, a veš, na posamezni firmi toliko in toliko delavnic. In ker sem jaz videla, da niti ponudb več ne oddajam, ker jaz ne zmorem ponudbe napisati, ker jaz, če sem cel dan na terenu, jaz lahko sam še do večera, sam na kompu še, a veš, račune oddajam, pa še ponudbe za druge projekte. In sem nekaj, le zdaj pa, a bom spuščala te stranke, ali pa grem totalno v ekipo, njih naredim najboljše in sem dubla take sončke, take krizmatične, ker mi je bilo meni ful pomembno, ne? Da imajo ta energy, ki stopijo pred ljudi, da reč, o, to pa je drugačen človek, ljudi, ki res delajo na seb, tako kaj jaz, a veš, in se vsi tuširamo zmrzlo vodo in se lahko pohvalim, da tudi, ko gremo na team building, gremo ob 10 spat, ker učimo zdravje in ker nam je to pomembno. A veš, da ni uno, mi nekaj tam se delamo, ampak sem najla take res izjemne, tako da evo, zdaj imam ekipo in sem ful ponosna, da dober stik v bistvu raste. Uh-huh. Kako ti je bilo pa spustiti vse to, oziroma ta nadzor? To bi lahko bil posebej podcast. To je kar težko, ne. Tudi v bistvu iti z SPA na DOO, pa videti, ne, koliko država ful velik. Pozame od tega, je kar tako šok, pismo, več delaš, bolj te stiskajo nekako, tako da, ej, to mi je bilo ful težko prebaviti, ampak, veš, tudi pol pa, ko vidiš, da so res dobri, pa ko vidiš feedbacke velikih firm, koliko so oni z njimi zadovoljni, pol mi je bilo pa v bistvu skos lažje. Zdaj sem že totalno suverena v njih, tako da. Mm-hmm. Ful labar. Pa si drugače perfekcionistka? Skos manj. Mm-hmm. Ja, bila, na začetku pa sem bila zelo res najemna svoj posel, jaz živim za ta posel, to je moja sanjska služba in vsaka stvar, ki je narejena na delavnici, od tega, kako napišeš neki na plakat, jaz sem šla na izobraževanje za to, ne moš ti kar nekaj kraceta, nekog delavnic vidim, kakor nekaj tam napiše, pa pogledam za nazaj, vsem nekva so napisali, ker vse tako gleda, a viš, mora biti in za vizualce poskrbljeno, mora biti tudi za čute poskrbljeno, mi jo vedno piškotke sabo, moram si tudi, a veš, ne vem, zapomniti imeno ljudi, ki jih učim, a viš, meni so ful detajli pomembni, tako da ja, na nek način bi lahko rekla, da iz perfekcionizma se je razvila taka visoka storitev, a ne? Da se jaz komu odprimerjam s komarkolo tujini, ker hodam po tujini in izobraževanje, a ne? In rečem, ne, mi smo res high-end, a ne? Tako da iz tega perfekcionizma se je razvila, zdaj pa, a ne, valjda se spušča, ker mi je tudi mentalno zdravje pomembno. No, evo, tle gremo lahko mogoče na to vprašanje, kaj si se zdaj naučila v karieri, a ne? Pa tudi kaj bi predala naprej podjetnicam, predvsem ženskam mogoče. Uh-huh. Ja, iz tega lahko tudi potem sledi tudi.
Ja, kaj bi predala? Meni se zdi, da sem za vseh teh letih naučila, da je najbolj pomembno ustrajati. Zato, ker prvih par let jaz nisem imela za prispevke. A veš, pa folk je hodil do mene po predavanju. Ej, Nina, to je ful dober, ful dober. Pa sem si mislila, pa dobro, kje pa se je kdo prijavil na tečaj nastopanja? A veš, ne? Kje pa se je kdo prijavil na train the trainer, kako vode delavnice? Se pravi, ni bilo prijava, ne? Ampak vsi so pa govorili, da sem jim ful všeča, ne? Ampak ni bilo dosta, ne? Se pravi, jaz sem morala ful na sebi delati. Se pravi, skozi se izobražujte še zraven, ne? Recimo, nenormalen preskok mi je bil zdaj, ko sem zadnja leta imela finančno coachingjo in smo šle z njo, v bistvu z njo je prišla ideja, ne, s Karolino Jovanovsko. Ona mi je res, ne, kot finančni coach čist spremenila dojemanje posla, ker sem z njo v bistvu dojela, da jaz nujno rabim ekipo, ne. In zdaj, moj posel bi stagniral, če jaz ne bi skozi imela zunanjo pomoč, ne. In isto je čisto za vse druge stvari, od psihoterapije, ki mi pomaga, da ne svoje strahove pa svoje mentalno zdravje ohranjam, se mi zdi, da v Sloveniji je zelo tako vse bom sama, ne. Ne, zato ker ti drug to kolije energijo, ne, zato tudi rečem, ne vem, nekdo se odloči predavati, pa nikoli ni šel na javno nastopanje, ali pa hočeš voja delavnice, pa nisi šel nikamor na trende trener, tako, zakaj, a veš, ker bi ti prešparala, ker ti bom povedala, kako se bojo k tebi vračali udeleženci, dej investiri v to ali pa v prodajo, pač men, ko sem se izobrazila za prodajo, ne, men je 300% poskočila prodaja iz enega leta na drugo. In mi je sem tako, dajte podjetnice, tako, dajte razumeti, da je to osnova, karkoli rad delaš, pa prodaja. Ti moraš to oboje zelo dobro delati, da lahko pol zletiš naprej. Ne? In je škoda teh 300 evrov, da ne bi šel, ker ti toliko lajša pot, ne? In to je edina stvar, ki mogoče bi rekla, škoda, da nisem šla prej. A veš, škoda, da sem 3 leta nisem si znala postavljati cene, pa nisem znala nič prodati, ker nisem o tem razmišljala. Ne? Tako da, dejte imeti zunanje mentorje vedno, ker je, se ti ta investicija v to takoj povrne. Ne? Torej, ti ta mesec uložiš v prodajo, naslednji mesec boš toliko več prodala, da boš takoj not dobila to, a ne? Ampak boš pol še zatem skozi boljš prodajala, ne? Ali pa finančni coach, ne? Ja, super, ne? Si Karolina ni najceneja, ne? Me bo kregala. Ampak, a veš, ful mi je bilo vreden, ker sem takoj not to dobila, ne? Takoj sem našparala, takoj sem razumela, ne vem, da 80% samostojnih podjetnic propade, ker 2 meseca ne morajo plačati stroškov, ko so se včasih, a veš, ko se je korona zgodila, meni je vse odpadalo, ne? Pa bi lahko v bistvu se sam šla zaposlita, ne? Ker bi bilo težko preživeti, ampak z njeno pomočjo sem zgradila zlato rezervo in zdaj recimo tudi zagustilo, ko smo imeli ta prehod na DOO, ampak imam zdaj rezervo, a veš, ker imam finančnega koča, tako da ja, to bi rekla, ustrajati, pa res si pustiti pomagati. Res si pustiti pomagati. Najprej pošti mi te prodajo, kako pa itak, a ne, gre. Kako je pa tla važen v bistvu tvoj mindset, se pravi, a ne, nekaj je pač, da se naučiš vseh teh tehnik pa veščin, nekaj je pa kaj v bistvu, kaj je tvoja vstopna energija, bom rekla. Ja, zdaj, tako bom rekla, ko sem se naučila prodaje, se je tudi moj mindset spremenil. A veš, avtomatsko, ko sem videla, da je to veščina, sem bila tako, a ja, pa se to pa tudi jaz moram. A štekaš, tako, v bistvu z izobraževanji se ti tudi mindset spremenja. Jaz včasih rečem udeleženkam, dajte se na list moje aure, a veš, ker že sam, ko mene gledajo, kako jaz lahko to povem za moj naslednji tečaj, ne, pa tudi njim čim mislim, jim ni več nerodno povedati, ej, pridite pol še k meni, jaz pa to prodajam in jih vidim, ne, da se nalezejo. Tako da, Karolina recimo je pa prav finančni mindset coach. Tako da tam sem pa sploh delala samo za prepričanji mindset in mindsetom, ja. Ja, tako da je, najbolj pomemben je to. Ja, skor, ne, zaradi tega, ker je čist drugače, če ti v bistvu postaviš neko vprašanje ali pa nekoga povabiš nekam. Tako, pa sam pride do odgovora, ampak ti moraš vedeti, da moje delavnice so na ta način vse narejene. Jaz v bistvu ne predavam tako, kot so včasih, a veš, da on sam govori, to, kar sem ti prej govorila, ne. Jaz vedno postavljam vprašanja, da udeležen sam pride do odgovora in si ga pol zapomni. In v bistvu jaz ne rabim na koncu reči, si ti po gruntu, kako je. Tako da so, a veš, tudi moje delavnice, ker sem psihologinja, vse bile razvite čez psihologijo, a veš, kaj moram jaz narediti, da njemu res mar, pa da bo res v službi boljš performa, veš, naštudirala sem te pojme, ne, in pač vidim rezultate. Ful dober. Kako si pa potli prišla na v bistvu to zdravje, se pravi iz tega javnega nastopanja, si se zdaj usmerila v bistvu v drug brand, oziroma, ja, bom rekla usmerila, ampak recimo, da imaš zdaj več fokusa na poučevanju zdravja, tako. Ja, jaz v bistvu, a veš, to sem prej rekla, ne, kad ti 10 let poučuješ javno nastopanje, imaš malo že dost tega, ne, in tudi ekipa je zdaj to, a veš, prevzela, tako da dober stik kot brand sem zgradila in sem tudi pomislila, mogoče ga bom pa kdaj v prihodnosti želela prodati
zato ker ne bom jaz celo življenje istih stvari ponavljala, veš, ne da se ti, ne? Po drugi strani sem pa 10 let jaz na poti raziskovanja zdravja, ker sem imela težke bolezni, no, ščitnico, Hashimoto, pa, veš, razno razne vnetja, in v bistvu sem se odločila, da bom ful eksperimentirala s hrano, veš, od presne do vegetarijanske, do, ne? In sem skozi bila raziskovalc zdravja, naredila sem 2-letno šolo ajurvede, 2-letno šolo pranajame, tega dihanja, in pa se neka pismo, jaz vsem svojim prijateljcem skozi težim, dej se zmrzlo stoširi, dej, ne vem, a veš, pazi, koliko spiš, dej, a si to, a si uno, ne, se neka pa, ej, jaz itak vodam izobraževanje, nastopa znam, zakaj ne bi jaz kot psihologinja ponudila vsaj te osnovne tematike, spanje, prehranjevanje, gibanje, a veš, in to nesla v firme, ker se je začelo dogajati, da so udeleženci hodili do mene s tumori, zraki, a veš, in se neka čak, kaj jaz zdaj zapravljam tle, a veš, čas učim ljudi, kako nastopati, oni pa v bistvu sploh zdravi niso, a veš, in sem videla ful večje poslanstvo. Kaj pa če jaz pod svoj personal branding, a veš, in pol je iz dobrstik.si nastala ninadušičkrem.com, sem rekla, ej, jaz bom pa v bistvu imela, ker se bom malo preusmerjati začela, firme so bile ful vesele, ker so imele nove tematike, ker sem jim lahko ponudila, ne, in zdaj so taki rezultati, jaz sem vesela in izpopolnjena, ker lahko v bistvu govorim o tem, koliko spanje rešuje, toliko težav, koliko je pomembno počasi jesti, dobro prežvečati, da nimaš hemoroidov, mislim, zdaj ti sem tako malo, a veš, vržem, a ne, in na firmah so pol motivirani, a veš, so bolj zdravi in absolutno so pol bolj produktivni, učinkoviti, tako da vsi profitiramo, če se o teh stvarih pogovarjamo. Škoda, da pa tega ni v šolah, a ne. A veš, mi se nikoli ne vzamemo časa pogovarjati, da v bistvu ta trenutek, recimo 2/3 ljudi neprespanih, da je večina prometnih nesreč v bistvu zaradi neprespanosti. Jaz sem še skozi mislila, da je zaradi alkohola, pa ni. In se končno lahko pogovarjam na delavnicah o teh pomembnih temah, ne? In zato je bil ta preskok v bistvu malo moj personal growth v to smer, v bistvu večja namera, nekako boljša. In zdaj najnovejši produkt, evo, se lahko pohvalim, da sem pa zadnje leto razvijala aplikacijo, glih na te teme zdravstvene in tudi čustveno regulacijo, in ne vem, mislim, da sem prva, no, v Sloveniji, ki ima tako aplikacijo, ki splošno zajema vse te, vsa ta področja, spanje, hrano, gibanje, in v bistvu zgleda tako, da enkrat na teden dobiš en motivacijski govor, torej, če se povežeš z mano, če ti je všeč moj način predajanja in tako, verjemte, da vam bojo pol tudi video všeč, in pol dobiš vsak teden en izziv, eno nalogo, in ki jo pol rešiš. In noter je tudi skupnost vseh teh posameznic, ki že ful dela na sep, tako da zdaj jih je 10 že zaključili, in so bili ful dobri feedbacki, ful so punce naredile na sep in sem sam tako srečna, ker vidim, da jim res obogati življenje, tako da si lahko pol tudi pišejo, kaj jim uspe, kje rabijo še pomoč, se zmenijo za hribe skupi, in je v bistvu vse v enem, no. Pošiljati tudi notifikacije, da je pet prej spat, ko smo se ta teden pogovarjali o tem, ali pa da je napiš ta dnevnik hvaležnosti, ko smo se ta teden pogovarjali, kako manifestirati stvari, a ne? Ali pa kako se čustveno regulirati. Tako da ta aplikacija je tudi nekaj, kar se kar sem se res ful veselila, da dam na trg, no? Da bo in na Apple Store in na Google Playu. Ja, čutim tvojo strast, še posebej do tega spanja, bi mogoče samo tako povedala, zakaj je to tako zelo pomembno. Ja, v bistvu spanje res na čisto vse vpliva. Tako, verjetno si ljudje sploh ne predstavljajo, zanj, če so delavc nekih hotel se kriga z mano, in sem ga tako, se nekadej bo rajši jutar, ne? Se on zjutri pripelje, reče, veš kaj, Nina, danes pa se mi ne zdi več sploh tako hodo. Kaj se je zgodil? Valjda on se je vmes naspal. Čustvena regulacija dela, ne? Ful se je lažji pomiriti. Torej, prva stvar, to vpliva na čustveno telo, a ne, koliko si ti dojemljiv, koliko si razdražljiv, a ne. Drugič, ful se lažje odločaš, a ne. Tisto, kar sem se odločil, da bom, ne vem, fit, ali pa da bom, ne vem, jedel manj sladkorja, ali pa da bom, ne. A veš, kar ko se odločaš, ful lažje držiš s tem, če imaš ti dovolj energije. Tretja stvar, noro vpliva na prekomerno težo. Dostkrat vidim na delavnicah ljudi, ki so prekomerno težki in mi rečejo, ja, se jaz res ne morem zaspati pred 2. uro. Ja, to je ful velik razlog, ne? Ker v bistvu ne more telo regulirati tvoje telesne teže, zaradi tega, ker premalo spiš, ne? Drugo kot drugo sem že prej povedala, za nesreče, a ne, kaj se dogaja, produktivnost, spomin, spolnost, ni
področja, na katerega regeneracija, ne, imunski sistem, rakova obolenja, diabetes, ej, tako, čist me je presenetil, ker sem začela te stvari študirati, tako da, ja, rada govorim o teh zaston stvarih, ki jih lahko delamo za svoje zdravje, zato da smo mi uno, ne, v polni svoji moči. Zdaj, velikih prav, da ne, mislim, prav, to je splošno pač znano dejstvo, da je pač treba izspati, ne vem, tam do 10. ure in potem, a ne, da se telo res spočije. Zakaj ni dovolj dobro, da greš recimo spati ob 2 zjutraj, pa spiš do, ne vem, do 10 zjutraj? Ja, v bistvu v tej knjigi so dejansko povedali, da obstajata dva tipa ljudi. Ljudi, ki grejo lahko zgodaj spati, in ljudi, ki grejo bolj kasneje spati. Ba jaz se je to razvijal zaradi tega, ker smo mi tako kot v plemenih ostali bolj varni. A veš, ker če smo se, potem je ostal samo mali del nepokrito, da bi en stražil, a ne? Tako da načeloma je to dedna predispozicija, a ne, kdaj hodeš spat, ampak fora je v tem, da zahodni sistem ni naklonjen tem, ki pozan hodijo spat. Zato, ker so vse službe se začele, a ne, tako zgodi. Sej zdaj se to že spreminja, zdaj zašli smo za delovnike, ki dovolijo, da prideš do 9 in se mi zdi to super, ker te ljudje bi dejansko pol, tako kot si ti rekla, morali potegati zjutri bolj. Če pa ne, so pa nasrkala, ne, po domač povedan. Zdaj, so pa ugotovili to znanstveniki, da spanje, ki se vrši pred polnočjo, ni enako kvalitetno kot po polnoči. To pomeni, da dejansko se eni drugi procesi dogajajo čiščenja, kakor se potem, tako da zaradi tega tudi pravijo, ne, vsaka ura pred polnočjo je 2 uri vredna in da je probil vsaj malo pred polnočjo iti, ker drugače tistega globokega spanca istega ne moreš dobiti notno, ampak še zmeri. Smo različni tipi ljudi, no, in ne moramo posplošovati za celo, za celo populacijo. Sam, če ste nočen tip, pol si zrihtite službo tako, da v bistvu ne rabite zjutraj iti. To je pomembno, če hočeš zdravje ohraniti. Ne? Kako pa zdržijo eni ljudje, recimo, ki samo 4 ure spijo, pa so, v bistvu jaz poznam kar nekaj posameznikov, sploh podjetnikov, ki imajo ogromno neke energije in vse, mislim, a misliš, da se to... To je tako dobro vprašanje, z veseljem ti odgovorim. Ena možnost je, da so skozi na adrenalinu. Tudi sama sem tam bila, tudi sem par izgorela. Ko si ti na adrenalinu, teb šopa, a veš, ti si skozi, kakor ne. Tako da to je ena skrajnost. Jaz ne moram za vse reči, da sem na adrenalinu, ok? Ampak za nekatere lahko rečem, da zihar je to in se ne zavedajo tega. In kronične težave, ki bojo čez 10 let nastale, bojo katastrofalne. Ne? Pol pa imaš seveda ljudi, ki so svojo zavestjo, ok? Pa na drugi stopni, a ne? Recimo moj učitelj pranajame, ta, ker sem se učila v bistvu dihalnih tehnik pri njemu, on 14 let v bistvu ne uživa hrane, ne uživa vode in tudi pravi, da 4 ure spi in 4 ure tudi, ne vem, jogo trenira na dan. Ampak to so ekstremni pogoji ljudi, ki so na drugi stopni zavesti kot mi. Se pravi, ki so že tako zaveščeni, a ne, njegov gib, ko ga gledaš, on je tako graciozen, kako on ostane, a ne, ti, mislim, lepo ga je videti, to je umetnost, samo ga gledati, kako se premika, jaz sem tako, a ne, ker je pač zaveščen človek. Ja? Sej mi v bistvu že preko telesa vidimo, koliko je nekdo zaveščen, pretočen, zdrav. A ne? Se pravi, ti čim imaš neke vozle ali pa en del ne moreš ti normalno premikati, pretegant, a ne pomeni, da imaš nekje v telesu blokade. Torej imaš tudi psihološko blokade. Ne? Vse se ti kaže na telesu. Ne? Tako da znata biti te dve skrajnosti. No? Tako da res življenje na adrenalinu, kar izčrpava živčni sistem in pol, ne, si lahko vsak pogugla, kaj izčrpan živčni sistem lahko prinese. A te lahko vprašam še, kako ti živiš, recimo, ne, kako tvoj dan poteka, da se ne izčrpaš, ker si pač tako strastna v svojem poslu, zelo natančna, veliko stvari si želiš doseči, v bistvu tudi zelo produktivna, bi lahko rekel, a ne, veliko kreiraš. Kako ta balans ohranjaš? Ja, pri meni je res od majhnega to spanje. Mogoče sem tudi zaradi tega tako strastna. Moji so bili zelo strogi. Moji so res vedno rekli, da 9 moraš biti v posli. Tako da, tudi, kad sem na faksu, je bilo ful hecen, kaj kakšna sošolka rekla, o, jaz sem se pa do 2 zjutraj učila, pa sem nesko, stari, sem da je 10 ur, jaz rečem, o, čas je za spanje, ne moram se več učiti. In sem šla spati, a ne? Tako da od nekdaj imam to, pa smo se pa še na psihologiji učili, koliko v bistvu več odneseš, ker se ti v bistvu bolj utrdijo te spominske poti in nikoli nisem imela slabšega uspeha zaradi tega, kakor sošolka, ki se recimo do 2 učila, ne? Torej, spanje je ena stvar, ki me res ohranja tudi mirno,
ne? Druga stvar so te hladne prhe. 3 leta zdaj beležam, odkar sem šla v Bohinjsko jezero sred decembra med korono, ne? Ko je mat rekla, da se me bo odpovedala, ker delam take bedarije, ne? Ker so bolnice polne bolnih ljudi, ne? Jaz se pa igram, ne? V bistvu ni vedela, ne? Tako, če ni prebrala Wim Hof knjige, koliko v bistvu to vpliva dobro na imunski sistem. In v bistvu sem opazila, da od takrat sem ful bolj mirna. Tako stvari se me kar ne dotaknejo več tok, tako pač res tudi verjetno izkušnje že 10 let v poslu, marsikaj se že vmes zgodil, da sem tako, lej, pač bomo rešili, tako, kot smo do zdaj vse, ne? Ampak pripisujem to temu, ne? In druga stvar, da se tudi res resno ukvarjam z umirjanjem živčnega sistema, ne? Jaz sem tudi na psihoterapiji že 2 leti, torej, a veš, res redno predelujem stvari, jaz imam 2 leti tudi energetsko terapevtko, ki mi je noro pomagala in v bistvu jaz mislim, da vse, kar zbiram v življenju, a ne, imam en cilj, a ne, res umiriti svoj živčen sistem. Tudi si v bistvu pomagam z določenimi dodatki, recimo švaganda po ajurvedi, a ne, ker sem se naučila, kaj umirja. To je pa tudi, no, razlog, zakaj sem pa zdaj še trgovinco odprla svojo, a ne, s temi naravnimi prehranskimi dopolnili. Mi je pa tudi en prehranski dopolnil, no, ful pomagal, ker sem tako prvi mesec ga jedla, pa sem pa sam prebila, zakaj jaz se toliko trudim meditirati, ne? Ker v bistvu vidim, da ta žafran pa ta švaganda, ne, toliko pomirja živčen sistem, da ne glede na to, da imam polno to do listo, sem še zmeri tako, pa zdaj bomo, a veš, zdaj bo, a ne? Tako da, ja. So pa obdobja, a veš, so obdobja pred ekipo, ki je bilo mogoče tega hajpa več, pa sem bila jaz skos na adrenalinu, pa do tega, da sem izgorela, pa do tega, da zdaj, ko sem ekipo najla, imam toliko manj delavnic, da imam bolj mirno življenje lahko. Uh-huh. Pa še vsem pride teden, kot je recimo ta teden, ko imam zadnje 3 dni kar hektične, bi rekla, ker je tako res vse nekako na pol ure, ker pa potujem v Brazilijo v petek in hočem vse urediti do takrat, ne? Tako da še zmeri pa čist sprejemam, pa rečem, ne, to je pa life, pač pride, no, vsak je toliko, ne? Uh-huh. Pa pride, ne, pa tudi pride kakšen obdobje, ki pač ne morem res tako mirno, ampak to je vse v mejah normalne. Bi te še neko čisto tako vprašanje vprašala, zdaj, ker si v bistvu zelo uspešna podjetnica v tem poslovnem okolju, bom se tako izrazila, kakor pravi v moškem svetu, a ne? pa me čisto zanima, a imaš ti kakšna izkušnja, oziroma si imela kdaj izkušnja, da so te moški podcenjevali? Namreč veliko žensk to pač, oziroma poznam, ko o tem govorijo, jaz recimo nimam take izkušnje, me pa zanima, če imaš ti. Ne. Lahko rečem, da so probali, lahko pa rečem, da si tudi jaz ne dam. Nekako delo na sebi, ne, tudi temi nekako ženskimi krogi ali karkoli, zavedanjem te naše moči, se nikoli jaz nisem a priori počutila podcenjeno, a ne? In nekako tudi potem mi nikoli okolica to ni, recimo, komunicirala. Se je prejšen teden zgodila ena delavnica, ki sta dva bila v prvi vrsti, a ne, tako raztegnjena, pa roke, a veš, noge narazen, pa kaj boš ti, počasih me tako gledajo, kao, kaj boš zdaj ti ženska, kaj boš ti tle govorila, pa še tako si mlada, ne, ker sem to 10 let nazaj začela, ne, se pravi, ker sem na 24, sem že stala pred firmami Oranka, ne, in probala govoriti, da jaz nekaj, mislim, a veš, tako, je težko, a ne, ampak moram reči, da se včasih res vprašam, ko slišam te komentarje, a ne, kako smo ženske tako, ali pa, ne vem, s plačo, mislim, ne, jaz sem si sama ustvarila svojo plačo, z njo sem zelo zadovoljna, zelo veliko vlagam za to, da je taka in, uno, se mi zdi, da mi je naklonjeno, tako da težko bi posplošila, da je to tako. Drugo pa je, kar statistike pa žal kažejo, ne, da res na vodilnih mestih je, a ne, občutno manj ženska, ne, tako da tukaj ne morem reči, da ni, očitno je, ampak mene začne motiti, ko nekdo reče, dejmo zdaj več žensk na te položaje, čaki, dejmo ženske na položaje, če so one tudi res kompetentne za to. Ne pa sam za to, da mi zdaj filamo žensko kvoto, ker pa smo mi spet zgrešili. Tako da, veš, mogoče pa so neke lastnosti ženske, da smo mi mogoče za neke druge stvari, a ne, mogoče ne tok leadership, a ne, a zaradi tega, ker smo bolj čustvene, ker smo bolj, a ne, ciklične, a ne, mogoče pa je fajn, da je moški, ne vem, a ne, to jaz sam odpiram debato, jaz ne bom nič od tega trdila, ampak nek razlog očitno je in če bojo si se pospele na ta višja delovna mesta, ne se povspnejo, zato ker one zmorejo. Ne zato, ker bomo mi zdaj filali in zdaj na silo ustvarjali, da bo to do ženska, ne? Uh-huh.
Se strinjam, jaz bi v bistvu to mogoče potegnila kar na, na vse, ne, tudi, veš, rasizem, vse te stvari, ki so, ki se v bistvu vse na nek način, na isti način obravnavajo, a ne, se pravi, dajmo te, ja, kvote zapolniti, ampak... Pa dajmo zdaj te pravice, a veš, vsej v končni fazi je tudi, ne, vedno kakšna izjema, ki potrjuje, da se da. In pol bi se jaz zaraj začela ukvarjati sama sabo, spet s tem mindsetom, ki smo mi ga doskrat omenjali. To, kar jaz verjamem, to se mi ne kaže. In tako sem gledala dosti dokumentarcev, ne, tudi pri gejih, recimo, ne, on dokler je verjel, da je totalno v breme, so ga pretepali, pa so, ne, da je vsaz ga to mod, ki enkrat zamenil, a ne, mindset, ki je začel delati na sebi, ki je začel hoditi na terapije, a veš, je tudi on začel privlačiti druge stvari. Tako da, ja, to, kar misliš, pač se ti manifestira. Tako da dajmo se najprej začeti rajš sami sam ukvarjati, kakor, ne, zgubljati energijo za norenje, kako ta svet ni pravičen. Se ni, ne, nekje je pravičen, sam mi ne vidimo v tistem trenutku. Veš, koliko se ti je zgodil, kaj, ko si si rekel, to ni pravično, pa si rekel, oh, se še boš, da se je tako zgodil, ker sem pol videla nekaj drugega, ne, da je nadaljevalo. Torej, neka karma obstaja, a ne, in vse se nekje zgliha. Ampak včasih ti ne veš čisto točno, zakaj se ti je to zgodil, ne. Ja, jaz bi tudi rekla, ne, da pač, tako ko si omenila, zelo veliko se ukvarjamo z spreminjanjem sveta, pa kaj bi bilo treba poštimati, ampak v resnici se pa začne tukaj noter in v bistvu vsi mi pač živimo takšno življenje, kot smo mi. A ne? Če ti ne čutaš lastne vrednosti, točno to, če ne čutaš lastne vrednosti, je ne bo nobeno te prepoznal. Tako da, ne, jaz tudi zelo veliko to podarjam pri Šitoks, da najprej sebe, a ne, poglej, pa se poglej orenk. Ja. Pa... S pomočjo. S pomočjo. Ja, no, ker sam ne vidiš, ne? A, ja. Ja, ja, res je, res je. Tako da, ja, zanimivo. Zdaj pa za zaključek bi te še vprašala, kdaj in kje te lahko poslušalci spoznajo živo? Ja, evo, jaz sem kaj prinesla darilca, to ponovati naredim. In povema, ne, da na obeh mojih spletnih stranih je možno dobiti eno darilce. In sicer sem za vse tiste, ki pač vse ne nastopate toliko pogosto, pa si bi želele kaj vedeti več o javnem nastopanju, sem pripravila plakat, ki te v bistvu pripravi na kakšen tvoj nastop, ne, pa bo to zdaj ob 50-letnici mame, ali ne vem, za pogreb, karkoli. Lahko ti pomaga strukturirati svoj govor, vidiš, kaj so začimbe, kako ga razgibati in zgleda takole, lahko si ga daš pol tudi na, v bistvu na steno in potem vadaš ob njemu, ker je dovolj velik, da tudi, če si ključne točke napisaš, v bistvu ti lahko pomaga, tako da to se da prenesti. In vse, ki se bojo prijavile na novičke moje, bom tudi zdajle lahko povem, decembra poslala novičko, da če si kdo želi ga prijeti v fizični obliki, bom na svoje stroške poslala. Tako da vsem, tako da to pa zdaj tebi podarja. Se pravi, to je na dobrstik.si strani, na moji ninadušichren.com sem pa naredila koledar za večjo kakovost življenja in v bistvu je igrca. Ti pogledaš v bistvu, kjer datum je danes in pol pogledaš, kjer izjiv. Deva to kar nares. Danes smo 29. Danes je recimo izjiv, pregledaj omaro z oblekami in podari naprej tiste, ki ti niso všeča. Ne? Pol so tudi recimo različni izjivi od tega, da objameš drevo na poti, da pokličeš koga, pa poveš, da ga imaš rad. Tako, so take simpatične stvari. Tako da, evo, tudi to ti podarjam. O, hvala. Tako da sem ti pa nesla za zahvalo, evo, ki si me povabila. Bravo. Tako hvala. Da to bom z veseljem podelila vsem, ja, ko si želijo darilce, da poiščejo, pokukajo na spletno stran, imajo motivacijo, pa da nekaj dobijo. Super, si bom jaz tvoje linke delila še od spodaj v opisu, tako da hvala, Nina. Iz srca sem ti hvaležna, da si delila v bistvu vse te svoje zgodbice in uvide in ti želim vso srečo na tvoji poti in sploh ne dvomam, da boš zelo uspešna, tako kot si zdaj. Hvala sem. To je bila epizoda podcasta She Talks. Če želiš, lahko moj kanal podpreš s klikom na gumb subscribe. Sicer pa, imej se fajn!